Jaz sem še vedno aktivna učiteljica tudi na eni od osnovnih šol v Kranju in rada bi vam povedala nekaj mojih pogledov na slovenski šolski izobraževalni sistem, pa tudi kot mama štirih otrok, ki so pravzaprav že dali šolanje skozi. Torej, 30 let je res dolgo obdobje, v katerem so se na področju šolstva zvrstile številne spremembe, ki so posledično vplivale tudi na naše družine. Sama se bom pač poskušala dotakniti predvsem osnovnega šolstva, to je tisto področje, s katerim se otroci srečajo na poti izobraževanja. Slovenska osnovna šola je v teh letih, odkar jaz poučujem, to je letos 32. leto, doživela številne spremembe in novosti, ki so sledile družbenim spremembam v naši državi. Verjetno najbolj širokopotezna je bila uvedba 9-letnega osnovnega šolanja, ki je imela seveda zasnovo v tako imenovali beli knjigi Gabrove skupine za obdelovanje šolskega polja, kot so se sami imenovali. 9-letka je prinesla v šolski sistem veliko sprememb, ki so jih nekatere najbolj pogumne šole sprejele v prvem krogu, nekatere v drugem, vse pa obvezno v tretjem krogu vajanja. Časa za evalvacijo je bilo zelo malo, ali skoraj nič. Nekaj popravkov se je kasneje vseeno uredilo, naprimer ukinitev ocenjevanja od 1 do 10 pri nivojskih predmetih ali ukinitev nivojskega pouka samega, kar se je zgodilo z letošnjim šolskim letom. Slovenska šola je po osamosvojitvi sicer odvrgla nekaj socialistične navlake, vendar korenitih vrednostnih sprememb ni bila zmožna. Postala je vrednostno v narekovaju neutralna. To je ateistična, kar je samo druga oblika vere in vsak poskus, da bi se v šolo uvedlo verski pouk, je propadal ob enoumnem pogromu medijev in strokovnjakov leve politične opcije. Nova zakonodaja je prinesla hipernormiranost in predpisala praktično vse, od pravilnika o šolskem koledarju, do pravilnika o pravicah in dolžnostih učencev. Zlasti slednji je uvedel novo frazo o tako imenovani prijazni šoli, ki je poudarjala predvsem otrokove pravice, zanemarila pa njihove dolžnosti. Največja sprememba je bila ukinitev ocenjevanja vedenja, kar smo učitelji sprejeli z veliko skepso. Pravilnik o pravicah in dolžnostih učencev je zapletel postopke izrekanja vzgojnih ukrepov in učitelje spremenil v birokrate. Permisivna vzgoja, liberalizem in mediji so naredili svoje in v šoli sta se razrasla razpuščenost in nasilje, predvsem verbalno, ki so ga občutili tako učenci kot učitelji. Nekaj neljubih incidentov, zlasti v srednjih šolah, je šele po več letih opozarjanja pripeljalo do skupnega zaključka, da tako naprej več ne gre. V slovenske šole je bil v mandatu gospoda Zvera uveden vzgojni načrt, po katerem naj bi se ravnalo in ukrepalo v primeru kršitev. Celostne analize, ali je ta situacija na področju vzgoje kaj spremenila, nimamo in šole same rešujejo svoje probleme, kakor pač vedo in znajo. No, v zadnjem času pa se je pojavila nova oblika pritiska na šole in učitelje in sicer pritiski permisivno vzgojenih staršev, ki svojo zaščitniško držo pretirano ščitijo svoje razvajene otroke in se vtikajo v področja, za katera niso strokovno usposobljeni. Niso redki primeri, ko skušajo starši urediti disciplinske in učne probleme svojih otrok kar z odvetnikom in s tem popolnoma razvrednotiti učiteljovo strokovnost in avtoriteto. Temu se potem pogosto pridružijo še ravnatelji, ki v želji, da bi ohranili imidž svoje šole, pritiskajo na učitelje in mi se pač tako znajdemo v nakovalu med starši, učenci in ravnatelji. Tudi šolsko ministrstvo s stalnimi posegi oziroma napovedmi o novostih in spremembah pritiska na zaposlene v šolstvu, kar povzroča še dodatno stresno vzdušje. Ugled učiteljevega poklica se je zelo zmanjšal in danes se na šolstvo spozna pravzaprav vsak, ki ima v šoli vsaj enega otroka. Menim, da je do takega stanja v slovenskem šolstvu prišlo predvsem zaradi umankanja skupnega cilja, ki bi ga morala slovenska šola zasledovati. To pa je vzgojiti in izobraziti ter mlade ustrezno pripraviti za delo in življenje. Na prvo mesto sem dala besedo vzgojiti, ker menim, da izobrazba ni vse, medtem ko je dobra vzgoja pogoj za medsebojno sobivanje.
Razvajeni otroci brez srčne kulture, ki so, kot pravi Iztok Mlakar v eni od svojih pesmi, sami sebi čist za dost, ne bodo dobra naložba za prihodnost. Naša družba se kot celota ni uspela poenotiti, katere vrednote so nam skupne, ne glede na svetovni nazor ali politično opredelitev. Danes je mnogim mladim vzornik nekdo, ki se znajde, ki manipulira, golfa, zasmehujejo pa tiste, ki so marljivi in pošteni. Zelo slab zgled so tudi ljudje na visokih položajih, ki nimajo razvitih moralnih vrednot in zlorabljajo svoj položaj v družbi. Še slabšega pa dajejo inštitucije pravne države, ki takih posameznikov ne sankcionirajo. Potem je sporočilo jasno, zakaj bi bil pošten in delaven, saj mi nihče nič ne more. Medtem ko so razmere v osnovnem šolu kljub vsemu še dokaj normalne in obvladljive, pa je situacija nekoliko drugačna na področju srednjega šolstva. Že prej omenjena Gabrova skupina je na področju srednjih šol pretirano spodbujala vpis na gimnazije in danes se že skoraj vsi osnovnošolci vpišejo na takšno ali drugačno gimnazijo. Nihče ni dokazal, da se je v zadnjih 20 letih rodilo več pametnih otrok, a se je vseeno odstotek upisanih na gimnazije podvojil. Po drugi strani pa se je zmanjšal upis na strokovne in poklicne šole, zaradi česar so počasi izumrli nekateri praktični poklici, za katere nimamo delavcev. Posledica širokega upisa v gimnazije je bilo znižanje zahtevnosti pouka in osip, o čemer je gospod Kržej že prej nekaj omenil, ker pa so srednje šole pač financirane po glavi učenca, dijaka in ne po oddelkih, tako kot osnovne šole, je bil prisiljen osip nadzirati in zmanjšati, tako da danes srednjo šolo praktično zaključi večina dijakov. V zadnjih letih se je kljub številčno šibkejšim generacijam povečalo tudi vpis na fakultete in praktično vsi dijaki lahko nadaljujejo šolanje na visokih šolah in fakultetah. Seveda se marsikomu študij ustavi in sledi prepisovanje, iskanje statusa po raznih višjih šolah in tako dalje. Tudi bolonsko reformo smo v naš šolski sistem prevzeli samo formalno in čas bo pokazal vse pomankljivosti te nedoslednosti. Skratka, tudi na področju visokega šolstva so razmere dokaj nepregledne. Vsi študirajo, doštudirajo pa ne. Visokošolski profesori tožijo nad nizko ravnjo znanja, starši hodijo na govorilne ure že na fakultete. Žal šolsko oblast ne ustavi tega veriženja in menjavanja šol, ker si na ta način ohranja socialni mir. Namreč študenti statusom saj lahko delajo preko študentskega servisa, če že ne študirajo. Takšen navidezni dvig izobraženosti je le pesek v oči zunanjim opazovalcem in zopet eno od velikih laži naše družbe. Podoba našega šolstva je v primerjavi s šolstvom v Evropi res nekaj posebnega. Poleg Albanije smo namreč edina država, ki nima verskega pouka v javnih šolah. Imamo najnižji delež zasebnih šol. Naši študenti študirajo nenormalno dolgo. Med študijem so zaposleni, a ne plačujejo davkov in nelojalno konkurirajo diplomantom, ki ne dobijo služb in zato pristanejo na zavodu za zaposlovanje. Vse te anomalije omogočajo najrazličnejše zlorabe in zavirajo razvoj družbe kot celote. Gospodarska kriza, v kateri se naša država nahaja, je predvsem moralna kriza, ki temelji na pomankanju osnovnih vrednot, ki bi jih morali otroci prejeti doma, šola pa bi jim morala stati ob strani. Žal so tudi nekateri starši na vzgojnem področju popolnoma odpovedali in prepuščajo vzgojo ulici, medijem in šoli. Boj za preživetje, pretirano potrošništvo in pomankanje vere nas oddaljujejo od bistva, to je prizadevanja za pošteno in odgovorno življenje, katerega stranski učinek je tudi sreča. Vsakašna prizadevanja po spremembah na področju vrednostne orientacije našega šolstva so v javnosti doslej naletela na velike odpore in to je dokaz, da naša država v tem pogledu še ni normalna država. Samo spomnimo se, koliko prepirov je bilo okrog verouka v javnih šolah. Tudi z idejo o pouku o verstvih kot obveznem izbirnem predmetu ni bilo nič bolje. Sicer pa menim, da bi uvedba takega predmeta sama po sebi ne primogla k bistvenem izboljšanju stanja duha v našem šolstvu,
ki je dejansko samo odraz splošnega družbenega stanja. Rešitev bi bila na nacionalni ravni sprejeta osnovna točka sporazuma, to je sprejemanje zgodovine z vsemi dobrimi in slabimi posledicami, poenotenje o vrednotah, ki so skupne vsem in so v resnici nesporne. Te pa so poštenost, resnicoljubnost, delovnost, spoštovanje in domoljubje. Če kot narod tega ne bomo uredili, se nam tudi na šolskem področju ne obeta izboljšanje. Hvala lepa.